Če je nekoč veljalo, da je zaradi holesterola, ki je v jajcih, dobro omejiti število pirhov, ki jih pojemo, to pri zdravih ljudeh ne velja več. Najnovejše študije kažejo, da vseeno jajca nimajo tako zelo močnega vpliva na dvig holesterola, sploh pri zdravih posameznikih. Razlogov za to je več. Eden od razlogov je tudi, da imajo jajca zaščitne snovi proti dvigu holesterola. Odkrili so še, da ima prehranski holesterol majhen vpliv na dvig holesterola v krvi. Bolj vplivajo drugi dejavniki, kot so povečan vnos nasičenih in transmaščob ter debelost. Bolj kot to, koliko jajc pojemo, je pravzaprav pomembno, ali ta jajca utapljamo v maslu, masti, ocvirkih in kislih smetanah. Torej, pomembno je, katera druga živila, ki imajo veliko nasičenih maščob, so del naše prehrane. Poudariti pa seveda je potrebno, da to velja za večino ljudi, so pa tudi izjeme oziroma nek del ljudi, ki je pa na prehranski vnos holesterola bolj občutljiv. Če že imate povišan holesterol, torej nekoliko pazite, sicer pa lahko brez slabe vesti užijete tudi do 3 pirhe na dan. Jajca so pravzaprav zelo zdravo, pa odlično živilo, če jih vključujemo v našo prehrano kot del uravnotežene prehrane. So odličen vir beljakovin za človeka, imajo veliko nekih mineralov, vitaminov, naprimer železo, cink, kalcij, vitamin D, vitamin A, nekateri B vitamini. Previdnost pa velja pri uživanju šunke. Najboljša je tista, ki jo pripravimo sami. Če jo kupimo v trgovini, bodimo pozorni, da izberemo šunko s čim manj konzervansi in čim manj maščobe. Sploh, bom rekla, procesirane mesnine niso priporočljive ravno za vsak dan, ker vsebujejo škodljive konzervanse, pa tudi obdelano meso je Svetovna zdravstvena organizacija leta 2015 uvrstila na lestvico zagotovo rakotvornih snovi. To pomeni, da bistveno povečajo tveganje za pojav raka na debelem črevesju, če se to uživa redno. Kakšen kos šunke torej ne bo škodil, ne gre pa z njo pretiravati, tudi zato, ker je ta mesnina zelo slana. Ko imamo večji vnos takšnih z soljo bogatih živil, je lahko to problem za posameznike, ki imajo težave z visokim krvnim tlakom ali s kakšnim zastojanjem vode ali tudi seveda tisti, ki imajo težave z ledvičnimi obolenji. Večkrat v letu pa si lahko privoščimo hren. Gre za odlično živilo, ki vsebuje glukozinolate, snovi, ki varujejo pred rakom. Vsebuje tudi številne encime, ki skrbijo za dobro prebavo. Zato je verjetno še toliko bolj priljubljen v velikonočni pojedini. Te encimi, ki jih najdemo v hrenu, namreč spodbujajo delovanje črevesja, pa tudi proizvodnjo žolča in to vse olajša prebavo, pa preprečuje zaprtost. Tudi pri velikonočni pojedini je ključ torej v zmernosti, a če boste med prazniki pojedli kakšen kos potice več, ne bo nič hudega, če se po njih znova vrnete k uravnoteženi prehrani.